Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. V tokratni oddaji bomo govorili o zgodovini Švice, zato je z nami naš sodelavec, ljubiteljski zgodovinar Goran Ajtič. Goran, živjo. Živjo, pozdrav tebi in vsem, ki spremljajo. Ni tako daleč Švica, veliko slišimo o njej, največ o povezavi z bankami, s švicarskimi franki. Mogoče s čokolado, sir je ravno tako. Pa s tisto vijolično kravo, ne? Za reklam. Ja, res. Tako. Goran, pa bi kar začela, kje se vse skupaj začelo v Švici na tem področju? Zanimivo. Sama zgodovina oziroma kultura, glede na to, kot si omenil, da nam je geografsko dokaj blizu, vendar pa malo vemo o tej kulturi. V primerjavi z Italijo, Avstrijo ali Nemčijo, vse tri dežele dobro poznamo kot neposredne sosede Švice, ampak same Švice pa ne pretirano. Nam je predraga? Mogoče tudi to, pa mogoče delno tudi, ker ima precej drugačno zgodovino in kulturo kot Avstrija ali Nemčija. Kot bomo videli, niti podrazno ne moremo več povezovati s tem dvema regijama. No, na začetku, kot si omenil, 2500 let nazaj, če gremo, v antične čase, večkrat slišimo ime Helvetija ali Helvecija. Kaj sedaj to pomeni? To je točno ta antična dežela, konfederacija njihovih plemen, ki je bila tam 2000 let nazaj, nekako na območju današnje Švice. Ker so tam živela predvsem galska plemena, to so bili Helveti, nekako dobro poznano pleme, mislim, da je danes vsak slišal o tem. Bili so pa to seveda kot omenjeno Kelti, torej sorodni Galcem v Franciji, Hispancem v Španiji ali recimo tudi keltskim Bavarcem takrat. In oni so tisti, ki se srečajo kasneje z romansko kulturo in nekako z romanizacijo šele za časa rimskega odora. Gaj Julij Cezar ima v prvem stoletju pred našim štetjem bojuje vojne zoper keltsko Galijo. Pokori se tudi na severu keltsko pleme Belgikov, Belgiki, kjer je današnja Belgija. Še bolj južno od tega pa se pokori tudi pleme Helvetov, kjer je današnja Švica. In to je nekako leta 58 pred našim štetjem, da ta stara antična konfederacija Helvetija postane rimska provinca, zahvaljujoč Juliju Cezarju. In takrat se širi že latinščina, jezik, ki govorijo Rimljani in seveda rimski vplivi. Helvecija počasi postaja mediteranska dežela, zahvaljujoč Rimu. Poleg Helvetov je tam živelo v antičnih časih in za časa Rima še eno pleme, to so bili Retici ali Reti. Pleme, ki pa ni tako dobro raziskano, ali so bili ravno tako Kelti kot Helveti, ali so bili celo etruščanskega izvora. Če so bili etruščanskega, pomeni, da so daljni sorodniki naših prednikov, karantancev. To je zanimiv podatek. Vsa ta plemena si Rim seveda podredi in uvaja romanizacijo. Kaj se je potem dogajalo v nadaljevanju? Tudi potem vemo, kaj se je zgodilo z Rimom. Potem, ko pridemo v drugo oziroma tretje stoletje našega štetja, ko je rimski imperij že močno v zenitu, tako tudi nad večino Evrope, ampak nekako vpliv nad Helvetijo pa takrat upada, ker vemo, kaj se dogaja, nenehno vdirajo horde, germanske horde iz severovzhoda, ogrožajo tako Helvetijo kot tudi sam Rim. So bila to še barbarska plemena? Popolnoma barbarska. Vemo, da sam Rim so oplenili Goti, kasneje se ve, da tudi razno razni Langobardi so se znašli v Italiji, vse to so germanska plemena. V Helvetijo pa pride tako imenovano pleme Alemanov. Alemani nekako iz območja današnje jugo-zahodne Nemčije, današnji Baden-Württemberg s prestolnico v Stuttgartu, današnja Nemčija. In ti Alemani so tisti, ki velik del te Helvetije strgajo rimski nadoblasti. Čeprav je uradno do padca Rima, nenehno obstaja rimska Helvetija, da se razumemo. Germani pa seveda odirajo znotraj in nekako spodrivajo romansko, rimsko kulturo in peljujejo svoj germanski jezik. Tako se nad Helvetijo sedaj širi germanski vpliv, če dalje bolj. To je nekako pozna antika, zgodni srednji vek, v 5. stoletju, ko Rim pade. Malce pred tem in ta proces germanizacije se še zatem dogaja. In
Zanimivo je tukaj še nekaj, da ko pa Rim popolnoma pade že, pride pa še eno germansko pleme takrat, ki je pa iz skrajnega severa Evrope. Po podatkih nekaterih je celo z južne Švedske to pleme. To pa so Burgundi takrat. Ta burgundsko ljudstvo najprej poselijo obale severne Nemčije, ampak jim tam nekako ne odgovarja, se širijo južno in pridejo do alemanske Helvetije. In če so se Alemani podredili severno in vzhodno Helvetijo, današnjo Švico, Burgundi nekako ustanovijo kraljestvo v današnji zahodni Švici, tam, kjer je mesto Ženeva. Kot bumerang. Tako, njihova dežela, kraljevina Burgundija, Alemanija je zgolj vojvodina, Alemani imajo samo vojvodo, torej kralj brez krone, ne krone, ni kralj je vojvoda, kdor vodi svoje ljudstvo. Burgundi gredo pa dlje, ustanovijo pa kraljevino Burgundijo in sicer oblika dežele, kot si omenil, pa spominja na bumerang, ker poteka čez polovico celotne zahodne Švice, preko severne Italije in tudi zaključi se pa v južni Franciji, današnja Provanca, torej celotna obala francoska, današnja južna, gre še pod Burgundijo. Mesta so recimo Ženeva, Lozen, današnji del Švice tudi, pa tudi recimo Nica in Menton, to so ta mesta ob obali, kjer to je vse spada v okvir Burgundije. In nekako imajo germanski jezik, kasneje so se romanizirali in sprejeli francoski jezik. Kot kaj pa verstvo, vera, takrat je že bilo krščanstvo. Seveda, so ga takoj sprejeli? Ja, bolj ali manj, na začetku sicer še ne, že v drugem ali tretjem stoletju se širi krščanstvo in se ustanavlja nekaj samostanov, tako v burgundski kot alemanski deželi. Sedaj moramo vedeti, ko je Rim padel in rimskega imperija ni več, na tem območju vladajo in Burgundi in Alemani, torej popolni germanski vpliv. Pri Burgundih vlada prva zelo zanimiva kraljeva hiša, da omeniva je znamo jo bolj iz legend kot iz verodostojnih dokumentov. To je hiša Nibelungov. Ep ali mit o Nibelungih, o čemer je kasneje pisal Wagner, veliki nemški skladatelj opera, Nibelunški prstan, je recimo zelo znan. Originalni Nibelungi so prvi vladari te Burgundije, zanimivo. In oni so tisti, ki nekako, čeprav so germanska, poganska božanstva, pa krščanstvo že odira, predvsem po zaslugi irskih menihov, ki takrat širijo to novo religijo in na območju Helvetije in alemanske in burgundske. In že takrat v začetku 7. stoletja, torej po letu 600, pride do ustanovitve velikih samostanov na ozemlju današnje Švice. Tudi mesto Sankt Gallen, ki je bolj v vzhodni Švici, takrat v Alemaniji, tam že nastane zelo znameniti ta galenski samostan in tam je tudi ena večjih knjižnic srednjeveške Evrope po zaslugi teh irskih menihov, ki so prinesli krščanstvo. In počasi se seveda poganska božanstva omikajo krščanstvo. Tako se nekdanja Helvetija pač postane krščanska. Kaj se potem naprej dogaja? Dobro, dejal si, da je bila razdeljena Švica, ne? Tako, v država še ne obstaja Švica, seveda, da naši gledalci to sedaj že vedo, ker v tem imenu nismo še govorili. Govorimo o področju. Govorimo o področju, zahodni del je seveda Burgundska kraljevina, vzhodnja pa Vojvodina Alemanija. S časoma med 10. in 13. stoletjem, če se pa sedaj to najbolj kočljivo obdobje transformacije pogleda oziroma prehoda iz enega režima od drugega. Takrat Burgundija je že bolj ali manj oslabela in niti ni več pomembna, ta kraljevina. Sama Alemanija, ki pride pa seveda kasneje v okvir nemškega cesarstva in je vladajo neposredno nemški cesarji, se pa preimenuje v enostavno iz Alemanije v Vojvodino Švabsko. Švaben, kot rečejo Nemci tem ljudem. In še vedno so to Alemani, vladajo torej švabski, alemanski dialekti, ta nemščina. In švabski vojvodi v srednjem veku postane hiša Hohenstaufen, torej tisti, ki so dali tudi svojo rodbino na nemški cesarski prestol. Friderik Barbarosa je njihov član, recimo. In oni sedaj večina Švice in te grofigre v okvir švabske vojvodine. Vendar to ne pomeni, da ne nastanejo še druge majhne državice, grofije znotraj švabske. Seveda, Švica je kot vsaka srednjeveška dežela še vedno popolnoma razdeljena in je moč
močnejšega feudalizma je v popolnem zenitu. Nekaj pomembnih dinastij tukaj nastane. Na zahodu, kjer je bila Burgundija, se dvigne Savojska vojvodina, zelo pomembna, tam v okolici Ženeve. Oni bodo dali kasneje hišo na italijanski kraljevski prestol v 19. stoletju, ki bodo vladali vse do druge vojne, to je zanimivo. Potem recimo imamo tudi hišo Habsburg, ki se takrat pojavi na območju severne Švice oziroma takrat še južna Švabska. Povezavi s Habsburžani. Tako, ta dinastija bo kasneje, to je hiša Habsburg, ta bo vladala tudi nam, skoraj da cele Evropi in kasneje celemu znanemu svetu, vemo, tudi severni in južni Ameriki, določenim delom, kot španski kralji. Potem tudi recimo hiša Hohenzollern, še prej znana kot Hunfriding, vlada grofiji Turgau v Švici. Oni bodo kasneje imeni grofje Istre pri nas v Sloveniji, še kasneje bodo pruski kralji in nato nemški cesarji, ki Nemčijo vodijo med prvo vojno. To je zanimivo. Nekaj zelo močnih dinastij bo izšlo iz teh majhnih grofij švicarskih. Potem recimo so še Dillingeni tukaj, potem so še Ceringeni, ki so zelo pomembni. Zanimivo, da Habsburžani, Dillingeni in Ceringeni so vsi ista dinastija, vsi imajo istega moškega prednika, iz Etihonitske hiše so izšli, vendar so priimki različni. Ceringeni so stranska linija Habsburžanov in oni so do 13. stoletja mogoče najbolj pomembna hiša, ki obvladuje švicarski prostor. Sedaj se bo ogledala nekaj zaslug te hiše. Ceringeni ustanavljajo predvsem mesta, krčijo gozdove, spreminjajo nekako švicarsko podeželje, dajo že malce urbanistični plan oziroma načrt. In tu jim pomagajo lovci, ne? Tako. Ceringeni zaposlijo ogromno lovcev in vojakov, da krčijo te gozdove, tudi kmetje jim seveda pomagajo. Lovci imajo pa predvsem nalogo čim bolj iztrebiti divje živali in narediti človeku prijazno območje. Veliko medvedov je bilo? Največ je medvedov, sploh na območju mesta, kjer je mesto Bern današnje. Tam pridejo lovci. Kje ime podobno? Tako. Lovci tam se bojujejo predvsem z medvedi na območju Berna, ko jih nekaj jih iztrebijo, večinoma jih pa tudi polovijo, ker mesto Bern ima v srednjem veku imajo medvede v nekem zverinjaku zaprte, že za same obiskovalce takrat. To je ta zanimiva dediščina Ceringeno. In samo mesto Bern, ki ga ustanovijo, se imenuje po medvedu, ker v nemščini je Ber, pomeni Ber medved. In iz tega pride Bern in sami Ceringeni in mesto Bern imajo vsi v grbu še dan danes medveda. Imajo tudi medvede še? Tako, tudi to se vidi tam v živalskem vrtu, da se videti. In zanimivo, da ustanovijo tudi Bazel v severni Švici, Ceringeni. Neka legenda pravi, ki ni čisto verodostojna, mogoče pa vendar, da je tudi najbolj eno najdražjih evropskih mest, švicarski Cirih današnji, da je tudi to izpeljanka iz priimka Ceringen. Ceringen, Cirih. Čeprav ne bi bil Cirih še starejši. Ja, in vse to se dogaja do 13. stoletja. Ko pa enega od teh grofov, Rudolfa Habsburga, se pravi prednik Ceringske hiše, ampak Habsburška linija, tako, ko ga je zvolil za cesarja vse Nemčije, pa on omeji privilegije vseh švicarskih mest in Bazla in Berna. Meščanstvo se ne počuti dobro pod njegovo vladavino. Se pravi, moč Habsburga narašča in švicarskemu narodu to nekako ni všeč. To je ena stvar. Vojvodina Švabska istočasno na drugi strani, ki je tukaj vladala, pa če dalje bolj stagnira in propada. Leta 1313 se ukine Vojvodina Švabska in je tukaj popolnoma anarhija. Zadnjega Hohenstaufa, tistega, ki so vladali Švabski, v Italiji obglavijo francoski kralji in tukaj je konec hiše in tudi Švabske Vojvodine. Rudolf pa ne dovoli nemški kralj, Rudolf Habsburg, pa ne dovoli Švici sedaj privilegijev. In ko on umre leta 1291, smrt Rudolfa Habsburga v Nemčiji, se Švicari odločijo, oziroma ne Švicari, južni Švabi takrat, kot jih imenujejo, da imajo vsega skupaj dovolj. So jim zrasla krila. So jim zrasla krila. Češ, sedaj imamo pa dovolj cesarjev, kraljev, vojvod in naših lokalnih grofov, sedaj želimo pa mi svojo državo. In to se šteje za nastanek moderne države? Moderna država Švica torej nastane, kot vidimo, šele v 13. stoletju, leta 1291. In sicer so to tri območja,
znotraj današnje Švice. Prva je seveda manjša Švica tistega leta. To so samo trije kantoni ali kot rečejo prakantoni danes, območja nekdanjih teografij, ki sva jih prej omenjala. To so kantoni Unterwalden, Uri in pa Švic, kot se enostavno reče tretjemu. In potem dobijo vsi kantoni skupaj tudi ime Švica. Po kantonu Švic, lahko bi se imenovala tudi Urija ali Unterwaldia, kakor sta tudi dva druga kantona, vendar se odločijo za tretje ime. Zanimivo. In ti kantoni se sedaj sklicujejo na oboroženo samopomoč. Kaj to pomeni? To pomeni, da tukaj na eni strani je sedaj konfederacija kantonov. Plemstvo in meščanstvo in tudi kmetstvo, podložniki, stopijo skupaj v tako imenovano konfederacijo, prvi tri kantoni. To pomeni, da napovejo vojno vsem preostalim švicarskim bodisi grofijam ali plemiškim hišam in tudi Habsburški Avstriji, neposredno nemškemu cesarstvu. Vojna zoper vse močne sosede, to je drzen korak takrat, ker ne želijo več njihove vladavine. Plemstvo seveda ostane v konfederaciji, vendar nič več ne bodo vojvodi vladali. Nastane tako imenovana švicarska prisežna zveza ali konfederacija že tega leta. Sprva. Tako, treh kantonov, s časoma z vojno se pa to širi potem. Če se ogledajo naslednje obdobje, celo 14. in 15. stoletje je najbolj nasilno in krvavo obdobje švicarske zgodovine. Ker gre za širitev zemlja. Tako, zlatega obdobja Ceringenov je konec, ki so ustanavljali mesta. Konfederacija sedaj se hrani z vojno, vendar za dober cilj, kot sami pravijo, da se bodo razširili v še večjo državo, Švico. In so nekako prišli do zdajšnjih meja? Tako, nekako že, vendar do končnih zdajšnjih meja bodo prišli šele v 19. stoletju, kot bomo videli. Se je pa zelo povečalo v 200-tih letih to območje. Kaj se je takrat dogajalo? Več vojen bojujejo predvsem na vzhodu proti Habsburški Avstriji. Habsburžane sedaj zelo boli, ker je njihov grad, njihovih prednikov Habsburg ostal znotraj švicarske konfederacije, ni to več družinska posest. Poleg tega tudi sami kantoni konfederacijo ogroža avstrijska posestva na Tirolskem ali pa v Nemčiji, v Badnu. In že recimo leta 1386 se avstrijski vojvoda Leopold III. Znan kot pravični odloči, da bo švicarske upornike kaznoval in razbil konfederacijo na veke veko. To je tisti Leopold, ki je vladal tudi nam, Štajerski, Koroški in Kranjski. V lasti je imel tudi bližnji grad Gamberg, ki je neposredno blizu našega Kisavca, to je zanimivo. Vlado je pa tudi Tirolski, zato ga švicarska konfederacija ogroža. On pelja močno viteško vojsko avstrijsko proti Švici. Namensko ta vojska žito uničujejo koruzo, pridelke, da bi tako izstradali podložnike konfederacije. Vendar neuspešno. Konfederacija se ne ustraši te močne viteške vojske, ki pride z Avstrije. Pokličejo svoje vojake, tudi kmetje gredo takrat služiti, tudi določeni plemiški sinovi, tisti, ki se izrečijo za konfederacijo in pride do velike bitke pri Zempahu 1386. In tukaj Leopold pade, avstrijski vojvoda, večina avstrijskih vitezov pade, Švicari se izkažejo za zmagovite in ta grožnja je tukaj odvrnjena. Mogoče še kaj kisoški vitez, ne? Mogoče tudi, ne vemo. Če je Leopold kaj na novači v naših krajih, to ne vemo, vsekakor je pa hud poraz za Avstrijo to. Ker sovražnosti tukaj sedaj Švica in Avstrija trajajo skoraj da 200 let. Tega ne smemo pozabiti. In sama konfederacija potem porazi še druge vojske. To cesar, že začetku 14. stoletja je bila ena huda bitka pri Morgartnu, recimo leta 1315. So ravno tako Švicari zmagoviti. No, zanimivo, da ta čas 14. stoletja pride še neka zanimiva legenda v igro, da še to omeniva. Najbolj znana švicarska tematska figura je William Tell. Kot Robin Hood? Kot neki švicarski Robin Hood. Legenda pravi, da naj bi živel na območju Altdorfa, to je v kantonu Uri, ki sva ga že omenjala, eden od treh prakantonov, ki je bil takrat v 14. stoletju pod avstrijskim upravnikom, pod osovraženim Gesslerjem. Gessler hoče, da se njegovemu
izstavljenemu klobuku, pokrivalu na mestnem trgu Altdorfa poklanjajo vsi švicarski podložniki, ker tako ponižuje konfederacijo kot predstavnik Avstrije. William Tell se ne želi pokloniti in to javno pokaže, jaz se pa ne bom priklonil klobuku in Gessler, da njega in njegovega sina aretirati. Na to pač pravi, da bo dal William Tell, ki slovi kot izvrsten lokostrelec in ga Gessler sedaj želi preizkusiti. Želi, da da William Tell lastnemu sinu Robertu jabolko na glavo in da naj ustreli to jabolko s puščico z glave lastnega sina. Gessler pripravi dve puščici. S prvo jabolko zadane v enem strelu in sin je rešen. Gessler pa ga vpraša recimo, zakaj pa ta druga puščica in Tell mu je odgovoril, ta bi bila pripravljena pa zate, če bi lastnega sina ubil, bi ustrelil tudi tebe. Tako reče Gesslerju, predvsem vojaškim spremstvom. In sedaj ga razjezi in da Williama Tella pač zapreti. On pobegne s čovna, ko ga peljejo na neko na otok v zaporu iz jezera. Nevihta je, on pobegne. In kasneje s tisto puščico, ki je ostala dejansko umori, izvede atentat na Gesslerja. In Švicari ga imajo še danes za heroja. Po nekih pisnih virih naj bi celo dejansko obstajal. Umrl je leta 1354, kot pravijo kronike. Je pa simbol odpora proti Avstriji, William Tell, ta švicarska junaška figura. Je pa še eden, ki je pa živel, ja, ki pa ni legenda. Tako, je pa še eden, to je pa še eden, to je pa recimo Arnold von Winkelried, ki se je bojeval pa v bitki pri Zempahu kasneje, leta 1386, ki sva jo pa že omenjala. To je vojna proti vojvodi Leopoldu Pravičnemu in on je tisti, ki se je vrgel na meče oziroma na kopje avstrijskih vitezov, se je žrtvoval. Prestregal. Prestregal te udarce s sulicami, da so lahko švicarski vojaki in kmetje napadli in iz konja pobili oklepne avstrijske viteze. In ta bitka pri Zempahu pokaže, da so Švicari bolj nevarni bojevniki kot vsi takratni srednjeveški vitezi, ker se bojujejo brez oklepov, so lažje gibljivi, uporabljajo tudi dolge sulice in pa sekire, imenovane helebarde. Torej, dolga sulica, ki pa je še sekira na koncu, poleg špice. In to je zelo nevarno, vitezi se zelo bojijo teh helebard. Tudi čez oklep lahko prebija in zato so oni zmagoviti. Ta konfederacija, ko se širi, sedaj postane cela Evropa pozorna na njo v teh 200 letih, 14. 15. stoletje. In tudi švicarski vojaki postanejo najbolj močni in napadalni vojaki Evrope. Bojujejo se še proti Burgundiji. Ta Burgundija je druga, tista, ki je bila na švicarskem ozemlju. To je vojvodina Burgundija na območju Belgije in Nizozemske. Kot zaveznica Avstrije in Habsburžanov, burgundski vojvoda Karel Drzni leta 1477 v 15. stoletju napade švicarsko konfederacijo. Ravno tako je vojska premagana, pobita. Karel Drzni je ubit strani helebarde, strani enega od vojakov Švice. Truplo njegovo celo skrunijo Švicari po smrti in to je strašni udarec za burgundsko vojvodino. Švicari so očitno nepremagljivi, kot vidi Evropa. In zato začnejo pa določeni, sploh francoski kralj, ki je sicer enkrat porazil švicarsko konfederacijo, v Italiji bitka pri Marignanu, recimo začetek 16. stoletja, vendar kasneje francoski kralji se odločijo, švicarsko konfederacijo podpišejo pogodbo, da bodo njihove gardiste uporabili kot v svoji službi, da služijo francoskemu kralju, tako močni vojaki so. Torej so Švicari potem delovno silo, vojsko. Tako, izvažali v Evropo. Sami celotne Evrope, da se razumemo, nikoli niso ogrožali, da bi si želeli recimo podrediti cel kontinent, to ne. Vendar pa so širili svoje meje države na vse štiri strani, da Švica nekako postane večja. In seveda izvažajo svoje vojake tudi recimo, v Vatikan. Sedaj omeniva še to. Švicarska garda, ne? Tako. To zdaj je, ne vem, jaz se jih spomnim, rdeče, rumeno, bolj ali manj. Ja. No, da prideva še do tega, to je recimo stranska linija švicarskih najemnikov. To niso navadni švicarski najemniki, to je posebna elita. Leta 1506, mislim, da je 100 ali 150 teh mož, eden od poveljnikov teh švicarskih gardistov vodi to gardo neposredno v Vatikan. Nekako na povabilo papeža Julija II. Takrat.
In oni so tisti, ki se mu ponudijo nesmrtno in dokončno službo, da bodo varovali njega. Ker jih pač skrbi za varnost papeža, to je zanimivo, ker so pa francoski kralji ravno tako ogrožali Italijo severno in vse do Rima v 16. in 15. stoletju. In se celo Švicari ponudijo v varstvo pač papežu. In on jih pač sprejme, nekako Michelangelo naj bi jih oblekel, kot pravi legenda, je skreiral modne smernice. Vsi imajo še te švicarske helebarde. Še dan današnje nekako ta moda se je malo spreminjala. In v tem času imajo 35. za povrsti poveljnika. Tako, 35. voditelj švicarskega. Pa samo eden je bil umorjen. Eden je bil pa ja, leta 1527, mislim, da se je pisal Reist, ta voditelj švicarskih gardistov, ki pa pade pri dogodku, ki se mu reče plenitev Rima. In pod kakšno jurisdikcijo so, ne pod Švicarjem, ampak pod Vatikanom? Pod Vatikanom. Pod papežem naj bi tudi dosmrtno služili, oziroma naj bi se, pač tudi ko se upokojijo, naj bi ostali v Rimu. Tudi poveljniki so dosmrtni, razen če jih seveda papež osebno razreši kdaj, v primeru bolezni ali kakorkoli. Je pa 35. po vrsti danes, v zadnjih 400 letih. Pa vedno so Švicari. Vedno so Švicari. Večina, ne legenda, to so dejstva v bistvu. Podatki pravijo, da vsaj 24, torej več kot polovica teh poveljnikov so bili rojeni v Lucernu. Zvirajo iz mesta Lucern, to je zanimiv podatek. Celo to imamo. In to je postal prav poklic tudi. Tako, tako častna švicarska garda v Vatikan. Plačuje pa Vatikan. Seveda, vse gre na njihove stroške. Ni na strošek Švicarjev. Ne, ker je v dobro Vatikana. Tam so pač v službi. No, zdaj pa še to lepo zapogledati, ne? Seveda. No, ko omenjava še nekaj, so se vizualne vizualizacije že dotaknila teh švicarskih najemnikov. Okorni vitezi z oklepi. Tako, na eni strani to je zastarela Evropa že v 15. stoletju, na drugi se pojavijo pa ti švicarski najemniki, ki pa se bojujejo vsi brez oklepov. Njihova moda je takšna, vsi ti nabrani rokavi, vemo, kako je v renesansi izgledalo te narezani trakovi iz usnja. Zelo pravlične, barvite barve so lahko nekako kričeče. To so celo kraljeve družine potem nosile. Tako, nosijo baretke s perjanicami. To je moda, ki pride praktično na Evropo s strani švicarskih gardistov in strani nemških landsknehtov, njihovi sodobniki, ravno tako najemniški vojaki. Uporabljajo za orožje, recimo, tako kot si rekel, plemiči se zgledujajo po tej modi, tudi kralji. Henrik VIII, recimo, je tako napravljen takrat, angleški kralj. Vsa ta moda v Evropo zajame. Najemniška moda, to je zanimivo. Lažje se gibljajo, ker pač nimajo oklepov, imajo tudi dolge puške, arkebuze, viteza pobija to nadaleč. Imajo seveda dolge sulice in helebarde, ki proti čemer je tudi kratki meč brez moči. Tako da so zelo iskani in nevarni, to je zanimivo. Zdaj so drugače. Zdaj so drugače. No, zadnja vojna švicarskih najemnikov, ki pa se njihove matične Švice tiče, ki se širi, je leta 1499 vojna proti Švabski ligi. Vemo, da vojvodine Švabske ni več. Takrat so samo Baden in Württemberg v Nemčiji, tam, kjer vladajo te hiše. Kaj pa je to Švabska liga? Po regiji je vzela ime. Nemški cesarji Habsburžani so je dali zeleno luč. To je oborožena vojaška samopomoč med južno-nemškimi mesti. Trgovci so si jo mislili. Za varstvo pred roparskimi nemškimi vitezi. Vendar pride ta Švabska liga v spor Švicarsko konfederacijo konec 15. stoletja. In to je še ena vojna, kjer Švicari pokorijo in popolnoma porazijo to ligo in Švica je takrat dokončno rešena grožnja nemškega cesarstva. Nekako je tega 200-letnega obdobja nasilnega konec s tem. Trajalo je od konca 13. do konca 15. stoletja. Obdobje švicarskih najemnikov. Potem pride pa že reformacija, ne? Tako. Zdaj pridemo po 16. stoletje, ki bomo videli, da je relativno mirno. Za njih. V Evropi se bo pa šele začelo nasilja zaradi verskih vojn. To je pa zanimiv kontrast, lahko rečeva temu. Tukaj po letu 1515 oziroma po 1517, ko je Luther teze nabijal proti katoliški cerkvi v Wittenbergu. Tukaj vidimo, da tudi Švica ne ostane popolnoma imuna na novo religijo. Pojavita se dva velika verska voditelja ali učitelja, kakorkoli.
Prvi, ki ga bova omenjala, je Ulrich Zwingli ali Huldrych Zwingli, kot mu rečejo pač v Švici takrat. On je tisti, ki deluje predvsem na območju Züricha mesta. Je tisti, ki se odloči za reformacijo, da je treba po naukih sodobnika Martina Lutera tudi Švico reformirati in jo iztrgati papeževemu vplivu. Sedaj se Švica cepi na dva dela znotraj same konfederacije, da se razumemo. Veliko kantonov se odloči za to religijo, torej za protestantsko, ki jo pridiga Zwingli, recimo Bern, Basel, Schaffhausen. To so mesta, ki postanejo protestantska. Drugi kanton je recimo Lucern, ali pa recimo Lugano na jugu, kjer se govori italijansko, to ostane katoliško, se ne strinja z njegovimi nauki. In on se odloči, Zwingli, ki stoluje v Zürichu leta 1531, da bo z blokado, s prepovedjo hrane izstradal vse katoliške kantone znotraj Švice, da kmetje nič več ne uvažajo hrano. Sami pa naj bi pridelali tako malo, da naj ne bi bilo dovolj za ljudi, tako računa Zwingli. Vendar pa se katoliški kantoni združijo skupaj, napadajo z vojsko mesto Zürich in v napadu na mesto je sam Zwingli ubit strani teh katoliških najemnikov švicarskih. Tako da Švica cela nikoli ne postane protestantska, še danes je nekako pol-pol. Drugi ta verski voditelj, ki pa je še bolj fanatičen recimo od Zwinglija, je pa znameniti Jean Calvin. Tudi reformator. Reformator, ki pa živi malce dlje. On je prišel pa iz Francije, tam je pobegnil pred inkvizicijo, ker bi ga čakala grmada, ki pride ga proti papežu in proti francoskemu kralju, ki je zgleden katolik. Pride pa v Ženevo takrat, Calvin. Ženeva je pa območje njegovega delovanja, ki takrat še ni del švicarskega kantona. Da še to omeniva. Ženeva je neodvisna republika od Francije in od Švice. Še nikamor ne spada. Calvin je tam dobrodošel in uvede strogo kalvinistično versko republiko v Ženevi. Torej tisti protestanti, ki so najbolj skrajni, lahko rečeva temu. Oblačijo se vsi v črnino, zabava je prepovedana. Calvin razmišlja, da bi vsakdanji smeh prepovedal v javnem življenju, ker smeh ljudi odvrača od Boga po njegovem. Prepove tudi balinanje in recimo igre na srečo, kartanje. Vsi ženevčani, ki igrajo karte ali kakorkoli igre na srečo, jih da Calvin svojo strogo policijo aretirati in jih celo besijo. Tudi baje poročajo celo ljudje, ki balinajo, srečajo smrt, jih ravno tako obesi. Tako strog je bil on. Predvsej hujši od Zwinglija, če me nekdo vpraša. Sam se je rešil grmade. Niti ni bil nikoli ubit, umrl je. Pač naravne smrti, sicer zelo bolan že na stara leta, pa vendar je nekako Ženevo spremenil v center puritanizma, bi lahko rekli. Še dan danes je Ženeva ena bolj strogih protestantskih centrov v Švici. Takrat še ni bila Švica to. No in to je relativno po 16. stoletju same verske vojne dosti prizanese v sami Švici. Recimo, 30-letna vojna. No, še prej, 16. stoletja, ko se to začne, ko živita Zwingli in Calvin, v Švici pride do verske vojne samo v dveh letih in ni veliko žrtev. Drugi je pa 30 let. Med kantoni in tudi konfederacija se ohrani. Istočasno v Franciji in v Angliji so zelo hudi pogromi, ali proti protestantom, ali proti katolikom. Tam je že precejšna klavnica. Še 100 let kasneje, ko pridemo pa do znamenite 30-letne vojne, ki poteka v Nemčiji in na Češkem, kjer umre ogromno, vsaj 12 milijonov ljudi, ali še več, to smo imeli že oddajo posebej, ko smo si ugledala. Pa sama Švica se prvič izkaže kot oaza miru. Medtem ko 30-letna vojna pustoši po Evropi. In tudi določeni beguni ali kalvinistični, protestantski ali katoliški so v bistvu relativno dobrodošli na varnem v Švici, to je zanimivo. Da so, oni sami se pa ne sprejo, čeprav so ravno tako versko razklani. Imajo pa najemniško vojsko? Najemniška vojska je močna in zakaj Švica ostane takrat nedotaknjena? Ravno zaradi tega, ker tudi evropske in nemške armade oziroma niso dovolj močne in tudi nemški knezi,
ki so v vojni takrat med sabo ali pa proti švedskemu okupatorju, ki so med vojno v Nemčiji, najemajo dostkrat švicarske najemnike. In nihče od njih ne želi Švica niti poskusiti osvojiti takrat, češ, če posvojimo to deželo, bomo izgubili pa podporo najemnikov, ki so nam pomembna moč. Tako gledajo nemški knezi za časa vojne na Švico in opustijo nedotakneno. To je zanimivo. Celo 18. stoletje se potem krepi, torej dobrih 100 let po 30-letni vojni, kalvinistični nauki so še vedno na plodnih tleh, kalvinizem sploh v zahodni Švici se krepi. Iz Ženeve pride tudi znotraj Švice, sedaj ta religija. Večinoma Bern in Basel so pa ravno tako protestantje zaradi Cvinglija, kot sva omenjala. Ostalo pa ostane katoliško, vendar je relativno mirna. Res je pa, da čarovnice še vedno zažigajo takrat na grmadah, predvsem v Švici. Morda ravno zaradi kalvinizma, ki se širi. No, pride pa Napoleon. Seveda. Sedaj smo prišli pa do velike francoske revolucije, konec 18. stoletja, ko čemur se pa nobena evropska država ni ognila. Če je 30-letna vojna 150 let prej elegantno zaobšla Švicarsko konfederacijo, Napoleon pa ni tisti, ki bi upošteval te njihove najemnike, ker je sam zelo samozavesten. Tudi njemu služi nekaj švicarskih gardistov, vendar se on zanaša na lastno francosko armado v prvi vrsti. In leta 1798 Francozi Švico okupirajo po relativno mirni poti oziroma brez velikega odpora in jo spremenijo v Helvetsko republiko. Zopet Helvetija. Zopet vzamejo ime iz antičnih časov. To je zanimivo. Ki pa postane marionetna država Franciji, uradno na papirju zaveznica Napoleona, vendar primorana, prisiljena zaveznica, da se razumemo. Znotraj te Helvetske republike so švicarski domoljubi, ki se spominjajo stare konfederacije pred Napoleonom, začnejo opirati francoskemu okupatorju, predvsem cerkev in kmečka populacija nista naklonjena idejam Napoleona in revolucije. Zato pride po kakšnih gorskih pobočjih do nekakega gverilskega gibanja, lahko bi rekli po domače celo do partizanskega gibanja proti francoskemu okupatorju. Kmetje se oborožujejo z vilami, s kosami, tudi puške dobijo in strelivo in včasih nadaleč pobijajo francoske vojake. Napoleon se leta 1803 odloči, da bo Švici nekako vrnil staro ureditev, zopet Švicarsko konfederacijo in to je konec Helvetske republike. Očitno je upor padel na plodna tla. Je to tudi konec vojne za Švicarja? Kar se tiče Napoleona, konec vojne. Ne pa popolnoma konec. No, če si sedaj ogledamo, ko pridemo v 19. stoletje, po letu 1815, ko pa pade tudi Napoleon, po bitki pri Waterloo in njegova grožnja odvrnjena in Napoleona odpeljal na Sveto Heleno v Afriko. Švica takrat je popolnoma obnovljena, ta stara konfederacija, ki je obstajala od leta 1291 pa do Napoleona, se sedaj obnovi po 1815. In zopet je na tej stari poti in prvič postane odprta oziroma mikavna za evropske popotnike, predvsem za umetniški kader tistega časa, ko ni več vojne tukaj. Byron. Pridajo angleški pesniki, predvsem angleški umetniki romantične dobe odkrijajo Švico, njene lepote, jezera, gorovje. Recimo Byron je v bližini Ženevskega jezera najame nek dvorec, angleški Lord Byron, George Gordon Noel Byron in povabi še druge svoje kolege in pesnike, Percya Shelleya in njegovo ženo Mary Shelley, med drugim, da preživijo neko viharno noč, zunaj je huda nevihta, pravi legenda, oni so pa tisto noč v tem ženevskem dvorcu zaprti in tekmujejo, kdo bo bolj grozljivo zgodbo povedal. To je zanimivo. Navdahnila jih je švicarska okolica in Alpe. In Mary Shelley dobi idejo, da napiše knjigo Frankensteina, točno tukaj. Tudi zgodba se dogaja v Ženevi. Viktor Frankenstein je meščan Ženeve po njenem. Sedaj detajlov ne bova razlagala, ker mislim, da je zgodba dobro znana, tisti, ki so brali ali gledali filme, ampak Frankenstein je povezan z Ženevo in ne s Transilvanijo, kot vidimo tukaj. In ko omenja v Ženevo, šele sedaj, leta 1815, Ženeva, ki je neodvisna republika, se odloči, da bo vstopila znotraj Švicarske konfederacije in od takrat dalje
dali je to mesto neposredno pač v Švici. Po Napoleonu. Kmalo zatem, 47. leta, ja. Prije do državljanske vojne. Zakaj? Tako, no tukaj Tista se pa... zakasnela. Res je, res. Tukaj vojna. Je pa zanimivo, ker sedaj Švicari delajo spet na svoji ustavi in na demokraciji. Vse so dodelali po tej napoleonski grožnji, vendar so na nekaj pozabili, da so zelo pomembna verska konfederacija, znotraj ogromno kantonov, vsak kanton je republika zase, bi lahko govorili v primeru Švice. Sedaj pridejo pa na plano tista čustva med protestantskimi in katoliškimi kantoni, ker vemo, da je nekako polovično razdeljeno to. Gledano številčno je več protestantskih kantonov, katoliških je manj, ampak v številu prebivalstev je pa več tistih iz katoliških kantonov. To je zanimivo. In sedaj se ne morejo zediniti leta 1847, sredina 19. stoletja, je pa težava, ker nekako protestantski kantoni želijo, da izženejo vse jezuite iz dežele, katoliški kantoni. Oni jih pa prav nasprotno ne želijo, še celo kličajo jezuite iz tujine, da pridejo. In zato pride do kratkotrajne vojne, konec tega leta 1847, ki pa traja samo mesec ali dva. Na obeh straneh ni veliko žrtev, nekaj deset ljudi pade. Vojna je hitro končana, danes je znana pa kot švicarska državljanska vojna. Vendar so obe dve strani hitro pravita in vidita, da bo treba skupno prihodnost in blagor vseh ljudi, da bo treba drugačno pot obrati. In začne se res tista modernizacija. Tako, leto kasneje, že leta 1848, ko Evropi besni revolucija po vseh deželah, tudi pri nas je preširen na straži v Kranju, takrat, da gledalce spomnimo na to. Takrat pa v Švici končno izdajo to moderno ustavo, ki se nekako držijo še dan danes in tudi dobijo vladavino, kakršno imajo še dan danes. Konfederacija je sedaj okrepljena, kot še nikoli ni bila tako. Navzven vlada, predsednik, lahko še že sedaj omeniva to ureditev, ker je danes še ista. Od takrat imajo navzven enega samega predsednika, ki vlada samo eno leto, voljen je 1. januarja do 31. decembra. Torej se jih izmenjalo že ogromno do danes. Niti enega ne poznamo. Ne. Obenem je pa tukaj še vlada švicarskega federalnega koncila. To pa je vedno sedem ljudi, sedmerica. Tudi če nekdo umre? Tudi če nekdo umre, ga nadomestijo z novim. Imajo tudi mandat sedem let. Če koga preodstavijo ali če kdo umre, dajo novega, za sedem let izvolijo ga seveda ljudstvo. Vendar teh sedem ljudi nastopa kot obenem, kot predsedniki Švice in kot ministerski predsedniki. Oni imajo pravo funkcijo. Je tisti, ki je kot predsednik države navzven, ki en sam mora nekako nadzorovati sedmerico in sprejemati njihove predloge. Vseh osem pa to izvršuje, to voljo naroda, ljudstva, kar je dejansko čisto demokracija. Pravo imajo pa ljudje ljudstvo na referendumih, tako, ne? Ker jih je veliko. Tako, tudi če se ljudstvo ne strinja z dejanjem ali voljo koga od sedmerice, ga lahko pač celo dajo veto oziroma predlagajo, da ga celo odstavijo in da izvolijo novega, ker volja ljudstva resnično pomembna tam. Tako da tukaj vidimo, predsednik je pa eno leto seveda samo zato, da mu moč ne zraste preveč in ugled. Zato je samo od januarja do decembra. Vidimo, da je švicarska demokracija očitno edina prava na vsem svetu. Ki pa ima močno podlago bančništvo, ne? Tako, no takrat v drugi polovici 19. stoletja se tudi že držela malce v industrijo v smeri. Tekstil. Predvsem tekstilna, delajo in ženske in moški so zaposleni nekako. Seveda dosti boljših pogojih kot v Angliji ali Nemčiji, kjer je še kruti kapitalizem takrat na pohodu. Tukaj se Švica že za bolj demokratično in socialno izkaže. Švicarski gospodarski čudež pride ven že konec 19. stoletja, tako jo vidijo drugi Evropejci, ta izraz. Tudi bančništvo, ko si omenil, takrat če dalje bolj v zenitu, švicarsko meščanstvo vidi, da je v bančništvu prava prihodnost, da bodo delali na tem in po vseh mestih velike banke nastajajo. Največja, glavna je seveda v Bernu, v prestolnici. In pride, ko pride čas prve svetovne vojne, ima Švica tudi srečo recimo ob začetku 20. stoletja, ker ni mikavna niti za Avstro-Ogrsko, niti za Nemčijo, niti za zaveznike, pač nekako ni znotraj interesov. Vojna jo obide in ko je po letu 18 Evropa na tleh zaradi vojne, Švica nadaljuje svojo pot gospodarstva veselo dalje.
in daje kredite. Ne? Tako, tudi. Ja. No, potem pa druga svetovna vojna. Druga je pa malce bolj kočljiva, če ravno je ravno tako ostala neutralna kot v prvi svetovni vojni, vendar pa je malce bolj problematično. Recimo, da si je moralno kar precej umazala roke. Ne? Tako. Ampak že med pred drugo svetovno vojno ljudje mogoče ne vejo, da obstaja tudi neka nacionalna švicarska stranka, tudi pri njih. Podobno kot nacistična v Nemčiji ali fašistična v Avstriji in Italiji. Vendar je tako majhna in nepomembna, da nikoli ni resna grožnja švicarski demokraciji. In švicarski predsednik in sedmerica, oni se nenehno sklicujejo na švicarsko državljanstvo in na demokracijo in tudi narod nikdar ni resno imel te njihove nacistične stranke. Mhm. Bila je bolj v tem nemško govorečem delu Švice, seveda, vendar je hitro zamrla. Med samo vojno po letu 1939 sploh pa kmalu po letu 40 pride grožnja, da se Hitler ogleduje tudi majhno Švico, kako bi jo priklopil svojemu nemškemu tretjemu rajhu. Sploh, seveda, ker on ve, da oni so pač alemanskega izvora v Švici, govorijo nemško in to je Hitlerju mikavno. Vemo, kaj je storil z Avstrijo, ki jo je pripojil v Anšlusu. Vendar pa Švicari vedo, kaj se pripravlja, da Hitler, da si jih ogleduje in pooblastijo pomembnega generala, Henri Guisan, kot se imenuje, pač iz francoskega dela je on. Uh-huh. In ta Henri, Henrik Guisan, po naše recimo, pripravlja obrambo celotne Švice pred morebitnim nemškim napadom, tako da da izvrtati ogromne tunele in bunkerje v švicarskih Alpah. Če bi se v gorovje večina prebivalstva zatekla, bi jih nemški nacisti težko dosegli. Te gore so tako visoke, mogočne in on da izkopati jarke tako globoko, da bi bile varne celo pred bombardiranjem iz zraka po njegovih načrtih. Hitler si je premislil. Tako, in tudi splošno mobilizacijo uvede. Vsak Švicar je oborožen, Guisan oboroži državljane, tudi predsedniki sedmerica nima besede, on ima skoraj da malce diktatorsko pooblastila takrat. Ta general in pravi, da v morebitnem napadu se bodo Švicari bojevali do zadnjega moža, do smrti. Ko jim bo zmanjkalo krogel, bodo nataknili bajonete, tako pravi on. Hitler delno se premisli zaradi tega, ker vidi, da nima smisla, ker večino vojske hrani za Sovjetsko zvezo, nemška vojska. Poleg tega pa se tudi dogovori s švicarskimi politiki in z bankirji, da. To je pa tisto moralno, ne? To je pa tisto moralno kočljivo vprašanje še dan danes, da bodo lahko v švicarske banke spravljali naropano judovsko bogatstvo, nemški nacisti, judovsko zlato, njihov denar, njihovo lastnino, vse, kar so pobrali pač pod jarmljenim židom. Pomorili, ne? Ko so jih pomorili. In seveda v zameno za švicarske franke. Franke je močna valuta, najmočnejša v Evropi med drugo svetovno vojno takrat. Nemčija je v vojni s celim svetom, Italija praktično kot zaveznica ravno tako. In vemo, edino frank ima veljavo in si ga želijo in zavezniki in sile osi, torej Nemčija. In v zameno za franke morajo pa dati zlato Nemci in seveda dobijo veliko frankov, Švicari dobijo pa to judovsko zlato in tudi po letu 45, ko Hitler pade in sistem na prigovarjanje demokratičnega sveta Švica se ni čutila dolžna vrniti v tem oropanim judovskim družinam njihovega premoženja. To so pa zadržali zase in še do dan danes se to nekako vleče. Še ne razjasneno. To je zanimivo. To je tisto moralno, ne se spodno. Tako, nek črna pika na nek v njihovi zgodovini. Tako, vendar na račun nekega drugega naroda, ki pa je žrtev v vojni. Mm-hmm. To je zanimivo. Ja. Se je pa rešila druge vojne elegantno, kot smo videli. Kaj pa je danes s to deželo? Jaz se spomnim enega našega politika Ivana Omana, ki je dejal, če želimo biti Švica, moramo tudi malce švicati. Zanimivo, ja. Če boš trdno delal, boš švical in boš pri denarju kot Švicar. Zanimiv rek, vendar očitno to velja za samo Švico, za drug svet pa ne tako. Švica jo pa tudi za to zaslužijo. Tako, ne? Tako. Recimo Cirih, eno dražjih mest na svetu, že sama najemnina pa je 1200 evrov na mesec tam, kot pravijo, za tiste srednje cenovni razred. Stanovanje. Samo gospodarstvo je v razcvetu od druge vojne bolj kot kdajkoli prej. Znani so seveda tudi po urah, urarji so zelo dobri Švicari, to vsi vemo.
Potem tudi po kulinariki, kar se čokolad in sira tiče, potem jih poznamo. Recimo, pa recimo po švicarski gardi. Ne? Tako, Vatikan, garda, ne? To je znano. Potem jih poznamo. V umetnosti vidimo, da nekako niso nikoli bili preveč močni. V primerjavi recimo tudi z nami. Ne? Z nami. Ali s svojimi sosedi imajo tri kulturne vele ali sile. Ali Francozi. Ne? Ja, imajo Italijo, Avstrijo, Nemčijo. Seveda tudi Francijo, ki so vse v kulturi, v slikarstvu, v filmih, v literaturi se te dežele odlikujejo. Švica je pa zelo neopazna nekako. Imajo pa ravno zaradi sovraštva do Hitlerja, verjetno, ne? No, zanimivo. Svoj edinstveni jezik. Zanimivo, ko to omenjaš. Sedaj si lahko gledava še danes, ker zdaj vidimo, da Švica, vse te oddaje smo videli, da je v bistvu umetna tvorba. Konfederacija se je najprej z nasiljem širila in tuje narode sprejemala v svoj objem, kdorkoli je želel notri priti v Švico. Štiri narodi živijo, večinoma Alemani, torej Nemci, ker vsaj večina populacije govori nemščino Švice, da se razumemo danes. Potem je tukaj še francoščina, to je zahodna Švica, Ženeva, Luzen recimo, pa na jugu nekaj italijanščine, Lugano ali Locarno mesta, kjer so. In še četrti jezik, ki pa je ravno tako romanski kot francoščina in italijanščina, to so pa retoromani. Tisti stari ostanek še retejcev, ki so jih omenjala začetek oddajo, ki pa so prevzeli tudi iz latinščine jezik in je tudi bolj sorodno ladinom in italijanom. To je zanimivo. Vendar nemščina, ki se omenijo, ta njihova, je precej drugačna od nemške ali avstrijske. Reče se je dič v švicarščini, dič in ne dojč, kot je v nemščini nemščina. To pa zato, ta dialekt predvsem je umeten, bolj ali manj obstaja pa šele od druge vojne dalje. To mogoče ljudje ne vedo, ker takrat, ko je bil v cel svetu vojni proti Hitlerju in tudi na nek način proti nemški kulturi, vse nemško je bilo nezaželeno. Seveda, vsi so živeli takrat v strahu, ne? Tako, švicari, tisti, ki so večina Švica, ki je govorila nemško, se je želela oddistancirati od Hitlerja in od nemške kulture nasploh in so namensko popačili oziroma predrugačili svojo nemščino. Celo določene druge besede so nastale, izgovorjava pa popolnoma druga nemška slovnica. Torej, da švicarski filmi predvajani v nemški televiziji so podnaslovljeni. Tako, in v Avstriji in v Nemčiji, tako, kakor so meni rekli vsaj moji prijatelji v Gradcu, da kadar oni, cela Avstrija ali Nemčija, če dobijo švicarski film, obvezno morajo dati še nemške podnapise, da jih narod sploh razume. Sicer je to težko razumljiv dialekt. Spomnimo se, saj imamo podobno v Sloveniji. Imamo različne dialekte. Nekatere imamo recimo prleški, štajerski, imamo primorski, nič ni podobno gorenskemu. Ali naši zasavski, dežela mnogih dialektov. Švicarska nemščina pa še bolj izstopa od nemške nemščine za primerjavo. Tako da, no, to je zanimivo. Dobri. Smučari so, ne? Tako, zimsko športna vele sila, vsekakor, potem so znani. Pa čisto za konec, če omeniva še neko znamenitost, kar se tiče hišnih ljubljenčkov mogoče. Znani so še po neki pasmi, po bernardincih, veliki, ogromni delovni psi, običajno njihovi kožuhi so belih in rjavih, teh odtenkih. To je seveda pes svetega Bernarda, kot se mu reče, ker meniški red Bernardinci nekako so vzgojili te pse dobrih 200-300 let nazaj. Strenirani so, izurjeni so ti psi za reševanje v kakšnih plazovih zimskih, da znajo odkopati ljudi, recimo, veliko, da jim pomagajo. Tega je tam veliko, sploh ta prelaz svetega Gotarda, ker imajo tudi ti Bernardinci bolnico in samostan, tam so se predvsem te psi vzgajali in redili. Najbolj znan je bil pes Barry ali Barry, kot so mu rekli, celo zabeležen je v njihovih arhivih, dan danes tam pri tem samostanu. Živel je nekako v letih 1800 do 1814, torej takrat, ko je bila Helvetska republika in še kasneje. On je tisti pes, ki je po arhivih teh njihovih švicarskih bernardinskih menihih, kar so oni pisali, on naj bi bil odgovoren za rešitev od 44 do 100 oseb mu pripisujejo, da je rešil iz snežnih metežev ali plazov. Tako uspešen je bil. Pes Barry.
Potem so, lahko bi posneli film o tem, vendar vemo, da Švicari niso preč močni v filmu, kot smo omenila. Mogoče bo pa kakšen drug narod naredil film. Nova generacija. Tako. Vem pa, da delajo dobre bombone, zdravilne, tako, Ricola. Tako, Ricola, čokolada, kot smo omenila, predvsem tale... Lind. Lind je zelo dobra ali Nestle, recimo. Uh-huh. To je so zelo dobre znamke. Pa tiste vijolčaste krave, ne? Tista pa mislim, da je reklama za Milko, res. Ja. To je nekako na hitro pogled. Ne bi živel, ne, ti v Švici. Z veseljem bi si... Tako ogledal. Aha, z veseljem bi si ogledal jo kot turist in se tudi veselim nekega dne. Seveda bo treba malce več denarja, ker cene so, vemo, malce neprimerne nam. Tudi Avstrijcem in Nemcem so hude cene v Švici, to je zanimivo. Zelo čudovita dežela alpska, pokrajinsko, arhitektura, stara mesta. Lucern je eno lepših mest v Švici, ki sva ga omenjala, stoterih stolpičev z alpsko panoramo v ozadju. Mm-hmm. Cirih, seveda, Bern, Sankt Gallen je čudovito mesto tudi, zelo lepo, starinsko, kjer je ta samostan s knjižnico. Če bi pa tam živel, zanimivo, ko vprašaš, raje bi si izbral ali severno Italijo, ali Avstrijo, ali Nemčijo pred Švico. To pa priznam, ker mi je le kultura bližje in tudi kulturno se tam več dogaja. V Švici mogoče bi bilo dobro živeti kot bančnik ali proizvajalec čokolade, recimo. In za naslednjo oddajo pripravljaš? Naslednja oddaja bo malce drugačna oziroma v neki državi in kulturi, ki je že izginila danes, bo rekla, pa na nek način spet ne, ker je pa del večje države. Ugledala se bo staro Prusijo v naslednji oddaji. Območje, ki se je raztezalo se na območju današnje severne Nemčije, severne Poljske, mogoče celo do baltskih držav, ker je zelo kompleksna struktura in zgodovina te dežele, ki je bila edina viteška država v Evropi. In ne kraljeva najprej, da bomo videli. Prusija, Rusija, kak je povezala? Ja, to bomo pa razložili vse v naslednji oddaji, ker bomo videli, da so korenine spet slovanske in ne germanske. To je zanimivo pri Prusiji. Goran, hvala za tokrat, pa dobrodošel spet, ne? Hvala. Hvala pa tudi vam za pozornost.